ki je bila po vašem storjena prva Jankovičeva napaka ob začetku pogajanja, a v pogajanja ali pa na ustanovni seji parlamenta? Torej, začetek pogajanj smo vsi pogajalci, ki smo hodili na magistrat, ocenili približno enako, kot zelo izključujoč, torej tista pogajanja so bila zelo izključujoča, nekateri so to povedali zelo direktno, nekateri o tem nismo veliko javno govorili. Prav gotovo pa, da ocenjujemo, da so bili neprimerni in nepotrebni spori okrog imenovanja predsednika državnega zbora, zaradi česar smo takrat tudi oblikovali tisto tako imenovano ad hoc koalicijo za konstituiranje državnega zbora, vzpostavili državni zbor in potem v dveh dneh sprejeli interventni zakon. Mi moram reči, da smo bili mi takrat na tistim dogajanjem in spori med potencialnima dvema največjima koalicijskima strankama kar zgroženi.